imajo eno posebno kulturo. No? No, ko se sodelavci pogovarjamo, pravimo, da je to že en hibrid. Zatega, ker tudi tisti, ki so rojeni tukaj, ali tudi tisti, ki se preselijo, po eni strani se želijo asimilirati, želijo pač spadati v okolje, hkrati pa vedo, da prihajajo nekod drugje. Se pravi, ne spadajo več ne tja, se pravi v, ne vem, Bosno, naprimer, da dam primer, ne spadajo pa, niso pa Slovenci. Se pravi, iščejo neke umestne poti. Ko pridejo, naprimer, na počitnice v Bosno, tam niso, so sicer sprejeti, ampak so sprejeti kot Slovenci. Ko so tukaj, so sprejeti kot Bosanci oziroma niso sprejeti. Tako da imajo zelo imajo težave z identiteto in tako pač potem odkrivajo neko svojo kulturo. No? To je pa potem tisto, kar vidimo, pač, ko hodimo po ulici, naprimer, da pač imajo svoj stil obnašanja, oblačenja, ne vem, pač prepoznamo, no, njihov stil. Ampak vse je to iz neke želje, no, po pripadnosti. Ne? Zato je pripadnost tej potem hibridni kulturi, ki pride ven, pač kot jo poznamo, se pravi mešanica priseljenske in mešanica slovenske, je zelo močna, no, in se v bistvu se potem s tem identificira do take mere, tudi da kakšni njihovi slovenski prijatelji spremljajo to kulturo, ker pač želijo pripadati. No. Tako je, kar močno.